Najbrž da se vse skapustavilo. Z menoj je nekaj fejst narobe. Fejst. In vsi grejo za menoj. Lejte, ja lepoci lepi. Ta jezero ima ful dobro odsev. Lejte, hrib noter. Da vam pokažem ta moj hotel še od zunaj. V prejšnjem videu sem ga od znotraj, kako imam fino. Lejte, zunaj je pa takole. Tamle terasa bom šli pokazati. Tlele imam jaz avto parkiran, tamle je vhod, tako da je fino, da imam tik pred vhodom. Zdaj glih sonce je tako čudno, da moram iz te strani snemati. No, lejte, tamle pa velika terasa, tako da ful dober hotelček, po ugodni ceni, dober zajtrk, tako da sem ekstra zadovoljen. Odpravljam se na Hiritsko jezero. Cesta je, bolj te ne, Bog se usmil. Ampak jezero je pa zelo lepo. Sem pa jezen sam na se, tako da ne morem povedati res. Dron sem si že prištimal, da ga bom vzel, vse prištimal. Evo. Zdaj lepo gotovim, da sem ga pa vso pozabil. Kako mora biti taka budala? Kdo bi si mislil, da so tle v hribih takale vikendaška naselja? Namreč cesta je res bolj katastrofa. Ampak lepo pa je, smo pa kar že visok, po mojem krepko nad 1000. Lejte, če Porsche tle gor. Upal bi se staviti, da tamle v daljavi slišim streljanje s kalašnikovom, rafalsko. Že ne dvakrat je bilo. Glih, ko sem užgal, je nehalo. Drugač pa še dober kilometr, slabe 2 kilometre imam do tega jezera. Tele sem se ustavil, sem rekel, da pogledam, kaj je tole. Ha, odprto celo. Ha, lejte, tle lahko človek prespi. Lejte, gor je kao postla, ne. Vržeš Armaflex pa spalko. Je pa žalostno, da tu ljudje za seboj ne pospravijo. No, moj cilj je tale Hridisko jezero, vidite, 1,7 km. Šef v tem v hotelu mi je rekel, da je zelo lepo. Kravica. Končno sem prispel do jezera. Sicer moram še dodol prideti, lejte, tamle dol v hostije. Jaz upam, da se je splačalo, ker sem se eno uro vozil po teh hribih. No, drugač pa lepo tukaj. Jezero sem že najdel, samo sem hotel iti malo nižje dol, da bo ful lepa slika, se pravi od zadju gore. Sem pa zdaj pogruntal, da je pa tule skozi, tako da bom zdaj mogel pa tlele direkt gor iti. Tle je še ful borovnic, sicer so zelo drobne, so pa ful dobre. Tle je s tem kamni tako, lejte, kdaj bih en nametal. Ful, zanimivo videti. Lejte, tele kamne, kdaj bi jih nekdo nametal. Zanimivo. To najbrž. Mislim, to so morda že milijon let takole. Ampak, evo, zdaj sem pa do jezera prišel. In jih napravil mest. Odzad hrib, se ne vidi sicer, kaj je. Kaj je drevo, ampak sem. Končno sem prispel do jezera, do tega najbolj zanimivega dela, prav tukaj sem hotel prideti, da imaš odzad ta hrib. Jezero pa drugač lep, tamle vidim, da so ljudje v kopalkah se kopajo. Jaz se sicer ne bom, še sonca ni več. No, lep jezero, bi bilo tudi dron posnetki, bi bili super. Sem, kaj čem, pozabil sem. Pa mogoče, zato, ker sem zdaj pozabil drona, ga pa drugič ne bom nikje, ker bi bilo mogoče še boljši. Tako se moraš tu lažiti.
Ta jezero ima ful dobro odsev. Lejte, hrib noter. Jaz upam, da se to dobro vidi. Če se ne vidi, pejte pa na moj Instagram profil pogledat, kjer sem slike objavil. No, na moj Instagram profil greste lahko tako in tako pogledat, ker veliko lepih slik objavljam z tega potovanja. Tako da si pejte pogledat, najdete me po Tomaž Gorec. Vam sigurno ne bo žal. Lejte, tole sem pa jaz šel na en mini otoček. Bilo je treba tukaj le čez tole podrt drevo iti. No, upam, da zdaj, ko snemam, da ne bom padel glih noter. Ponavad se glih takrat to naredi. No, evo, ni bil kakšen hud problem. Jaz sem še enkrat hitrejši, ko vsi ostali na te cest. Dobro, res me je malo bolj šal, da se malo bolj za njih boli, jo. Ampak takole, ko vozijo, to ni pa vse skrpneč, pa ga me vsej naprej spustil. Ko bomo pa zdaj? Se bo ženska sem popravila, pa gremo naprej. Vidite, tle v Črni gori ženske takole moška dela delajo. Če vsi takole na glavni cesti parkirajo avto, ga bom pa še jaz. Pa glih pred lekarno sem. Sem mislil malo višje. Na klofen grem kupit. Kaj mislite, koliko je tukaj v Črnogori tale škatljica na klofena? 20 tablet je. Grem stav, da ne uganete v nobenem primeru. Ne bote verjeli, 1,5 evra. Pozem pa še magnezij kupu, 3 evre, tako kar nekaj tablet, pa to nore cene. Zdaj tle vidimo, da nas naše lekarne ne bom nič rekel. Dejte vi napisati komentar, kaj si mislite glede tega. Tisti, ki me spremljate, veste, da imam živali rad. Da imam rad konje, ampak še bolj kot konje, imam pa rad tele. Lejte uslične. In lejte, kar prihajajo do mene. Sej bom šel tle čez mrežo. Ja, osliček, si ti moj. Ja, lepotec. Lepotec, lejte, kako so lepi. Ja, oslički, čak, da se ne boš tle v mrežo. Ja, kako ste lepi. Ja, lejte, kar prihajajo. Moram jaz to nujno noter jeti. In lejte, tle so tudi mladi oslički, pa vse živo. Noro, noro. Bom jaz noter šel za ograjo, da naredim kakšno lepo fotko. Veš te oslički, če sem na mestu vse podaril. Tle je bil tako, tako. Najboljš bo, če bom tle le preskočil, sem kako pa nazaj prišel. Boga, revež, da so čist zaprli. Tlele bo pa prišlo vse čez, lejte. Lepi oslički. Oslički, lejte, ta so bili mladi. Lepi oslički. Lejte, kako so navalili name. Lejte, selfije hočejo delati. Hočejo, da selfije delamo. Lejte, čist so me obkružili. Lejte, tele osličke me imajo pa res radi, lejte. Čisto me obkruži, lejte. Čakajte, prijte, osličke, lejte. Lejte jih, koliko jih je. In vsi grejo za menoj, lejte. Ja, lepoci lepi. Neverjetno, kako imate vi mene rad, a? Lejte. A ja, sej veste, da smo žlahta, ne? To je to, ne? To je to, kako pa ti? Lejte, to je pa poseben osliček. Osliček. Bi ti selfije naredil? Deva, selfije narediti, osliček so lepa, a? Sva ne? Ja, noro lepi ste oslički. Noro lepi oslički. Joj, kako ste ljudi. Ne se tepš, ne se tepš. Tukaj le pri osličkih se gradi še eno veliko turistično naselje, ali kako bi temu rekel, verjetno bo to neka eko vasica, po mojem, ko bo to narejeno, bo ful hudo. Lejte, takele lepe hiške. Verjetno bo imel še kakšen bazen. Tamle na on stran so lesene, tako da je ful super. Danes malo raziskujem prokletije, kar bi v prevodu pomenilo proklete gore.
Evo, z mojim Peugeotčkom. Narava postaje čedalje lepša, tako da jaz, zdaj moj cilj je, da pridem do ene karavle in se še vmes ustavim na kakšni lepi zadevi. Najbrž, da se vse skup ustavilo. Smrdi kupljenega. Cesta je. Pa takale. Ja, pa tle bi menda še moglo jeti. Ja, še malo naprej pogledati. Pride pot, ki tudi moj Peugeotček ne zmore. Zdaj sem saj ene 500 metrov rikverc vozil. Poveste, kakšne slabi cesti. Nasedal vse živo. Tako da ne bo šlo. Sem pa rekel, ne, že malo peš gor pogledat, kako je. Po me pa kliknilo. Saj si imam bicikl seboj. Grem z biciklom. Noro dobro. Kolesa sem bolj prazna. Preden ga sem lepo enostavno napumpal. Tegale mi pa pumpa crknila. Ne da se tule gor pa dol. Po mojem je fora, da moram mečkeno olčka, da bo tu gor pa dol. Pa hvala Bogu, imam rezervnega za avto, ki so mi ga za Ukrajino dal. Pa da probam, če je to. Kaj sem jaz pameten? Točno to, kar sem rekel, je bilo. Samo mečkam sem v olček pomočil gumo in sem napumpal za hec. Sam sebi se čudim. Evo, že kolesarem. Vam pa moram povedati, da sem pa čist brez te kolesarske kondicije. Se veste, če ti dobro tečeš, to še ne pomeni, da si dober za ohribe. Pa če dober tečeš, ne pomeni, da si dober za bicikl. Ker vsako mečkem drugačne mišice nucaš. Ne vem, lej, tu sem zdaj jaz tako povedal, kukor sem kje šlišal. Nisem pa neki strokovnjak, ampak glede na ono, da sem brez težav prišel na 2523 metrov unga Bobotov kuk. Ne vidim. Ne bi rekel, da sem brez kondicije, ampak brez kolesarske, pa sem kazetele, ne, 2 kilometra se vozim in sem čist crken. No, je pa cesta tudi bolj taka, ne, vejte, vidite. In se potem je res, se ne veš, bilo lažji pešiti ali z bicikloma. Tukaj sem prišel do enega kašiži pota. In lejte, tamle Maja e jezercez, 7 ur v eno stran. Jaz sem pa tu mislil jeti, tu sem vseh videl govoril, da bom osvojil ta vrh. Čist sem se precenil, čist. Kje bom jaz 7 ur v eno stran? Jaz imam čez 7 ur gor pa dol, imam tle čez glavo dost. Tako da hvala Bogu, da sem k pameti prišel. Grem pa do tele karavle, sem mislim, da je tu karavla, 2 kilometra, sem z biciklom, bom prej prišel, pa lejte tle, piše, da je jezero 45 minut, kilometr 20, kilometr 200, tako da upam, da bom z biciklom prišel, zdaj sicer po cest, čeprav do jezera je tle, sem zdaj šel po cest, pa bom pol kje, nekako bom že prišel do njega. Drugač pa cesta taka, ki je bila, jaz se pa še zmeraj matram. Je pa tudi, da imam ene 6 kg težak ruzak, tako da tudi to svoje naredimo. Drugač pa lejte narava pa prekrasna. Prispev na cilj, oziroma cesta gre še malo naprej. Mogoče gre do unega jezera, bom videl. Tole je pa zdaj ta karavla. Tamle vidim en fino si ukampiral, pa tamle gor tudi šotor naprej. Ne, mislim, sej tu fantastičen, pa tam je še en šotor. Se gremo mečko na bližu. Zdaj pejmo pa še noter pogledati tole karavlo. Tisti, ki ne veste, kaj je karavla, naj vam povem, da je tu neke vrste obmejna vojašnica. Te karavle so bile na mejah in tukaj je bilo, bom rekel, od 10 do 20 vojakov, ki katerih naloga je bila paziti mejo. Koliko se je to v praksi pazilo, je vprašanje.
Zdaj tle je vse odvisno, kakšnega oficirja sem imel. Če je bil kakšen malo za žurke, za pit, so se fino imeli. Če je bil pa kakšen za j, je bilo pa malo težje. Ja, lejte, tele kovinske postle, to so vojaške. Take smo imeli tudi mi v Kraljevu, ko sem bil. Ne vem, odkje so te fotelji prišli, so tu že vojski imeli. Vprašanje, če so imeli elektriko, sicer lejte, napeljava je, ampak lahko, da so imeli kakšen agregat. In ko je tu za en prostor? Aha, lejte, tlele. Vecej, pa za tuširat najbrž. Tole tutem plec, vprašanje kaj. No, tle, to se je z druge strani videlo, se že en del podira. Vidite, tale tukile. Žal, mislim, da podira strehe ni, lejte. Tako da, to je škoda. To bi lahko zrihtel, pa imel neko planinsko kočo. Je pa res, da tle turizem ni tukaj razvit, ko v Sloveniji. Tako da vprašanje, koliko bi bilo to rentabilno, ja. In da to bo zdaj v parih letih, še dve let, pa bo čisto uničeno, ker ni strehe in bo voda vse uničila. No, sej to zdaj obnavljati nimaš, kaj? To, če bi hotel, bi bilo treba na nov narediti. Je pa to škoda, da se prej že niso tega lotile. Ne, zdaj gremo pa še naprej pogledati. Lejte, koliko ljudi tle kampira. Tle je pravi kamp, lejte, 1, 2, 3, 4, 5 šotorov vidim. 6. Ko bom bliže prišel, bo pa še... Kolikor sem prej rekel, tle je pravo šotorsko naselje. Se lejte, plec fenomenalen. Jaz tole tudi, da ljudje takole kampirajo, podpiram, če nimajo denarja, zakaj ne bi. Pa lejte, sej to ni, da sem kampiraj tisti, ki nimajo denarja. Sej tole je ful dober v končni fazi. Samo, da imajo ta zavedanje, da se ne sme tle tudi en zamašek od plastenke vstati, ker tako da... Da se v bistvu ne ve, da je gor bil, ne, če se pa vso svinarijo tle pusti, kar eni imajo navado, tudi ob cest vidiš velik plastenk, pločevink in tako naprej, ne, tiste pol pa druga zadeva. Zaradi takih potem tudi oblasti prepovejo takole zadevo in so štrafani tudi tisti, ki niso nič krivi, pa ki nobenih smeti ne pustijo. No, jaz grem pa zdaj še, po mojem ene, 500 metrov do kilometr naprej, ker ne bi bil pa en jezero. Je še lepo pot, tako da upam, da čim prej pridem. Nikako nisem v formi, da nas moram priznati. Poglejte, kaj se tle en lepo hiško naredil na 1400 metrih. Fantastično okolje. Jaz sem zdaj do tle prišel po teli cest. Tane sem bicikel parkiral, šel sem sem, ko so šli vsi s tem štirikolesnikem, sem jim sledil kao ovca, ampak zdaj sem po Google Mapsu ugotovil, da ni tle jezero, da jezero mora biti tamle nekje dol, tako da grem zdaj pa še kaj pogledati. Jaz se na vse načine trudim najde ta jezero, veste kaj sem ugotovil, lejte, jezero je tamle v tisti lekotajni, ampak je čist izsušen. Po zemljevidu je tako in ne more biti drugače. Tako da jezera žal ni. Tukaj bi mogel biti eno veliko, hladno, modro jezero, v katerem sem mislil, da se bom ukopal. In lejte, je pa presušil. In kakor je videti, je ta jezero kar velik, bi rekel. Skor kilometr dolg. Širok pa 200-300 metrov. Škoda, pa sem res mislil, da se bom ukopal. Z menoj je nekaj fejs narobe. Fejs. Lejte, tlele. Točno tlele. Sem pozabil tole GoPro kamero. In grem jaz dol z biciklom že kilometer, pa dol v dolino. In nekaj mi je reklo, daj pogledaj za vsak slučaj, če imaš vse. Pogledam ni kamere
In ono se rekel, se ne more betres, da ni. Brskam po ruza, kun tu tret. Neč gor moret. Čim prej nazaj, šibej, da nam do drug prej pršo. In evo, sem šel gor kar raketa. In sem jo dubil. Mislim, če bi kdo najdu, bi verjeten vzel, no 50%, da bi jo vzel, 50%, da bi jo človek pa pušten, bi jo pa pustil. No dobro, da se vse srečno končalo, samo sem pa razočaran nad seboj. Vam nisem že povedal včeraj, ne? Včeraj, ne, sem dron pozabil za gor, za na jezero vzeti. In sploh nisem vedel, sem ga vso pozabil, sem ga kje druge odložil. Sem bil malo živčen. Pol pridem na jezero, grem do jezera, ajt, jezero, fino, škoda, nimam drona. Ampak, pa pridem domov, pa ključa ne od hotelskih sob, sobe, ni ključa. Grem je za rezervem ga, reč sem, mislil sem ga not mogoče pustil, noter ključa ne. 15 minut sem ga po avtu iskal, da sem ga najdel, nikje mi je dol pol. Jaz moram dati vse na eno stvar, tam tle imam za ključe, tle imam za uno, tle imam. Če se tega ne držim, je gotovo. A ja, pol pa še sem pogruntal, ne. Dron sem se jaz proštimal, da ga bom seboj vzel. Ampak hvala Bogu, da sem ga pozabil, ker bi ta težki dron samo nosil do onega jezera, nekam kar fejst v dolino. Snemat pa ne bi mogel, ker pa kartice nisem noter imel. Tako da, ne vem, kva se mi dogaja. Kada bi bil zalubljen, sem to sigurno nisem. Star sem tubo. Razočaran nad seboj. Poglejte, kakšen hud slab. Čist mehna rekca pride in tle naredim tak lijak. In pada noter, pa to še ni vse, počakajte. Glejte, gre sem noter v to jamo. Zdaj moram imeti pa še malo bolj nazaj, da vidim pa kam naprej pada. To zgleda, glejte, da je tamle dol, da je tam še en slap. Ker je videti, da gre še dol, tako da to mora biti ful zanimivo in je tle. En kanjon naprej, tako da bi bilo to zanimivo je pogledati. Tamle nekje sem zavil levo na stransko cesto, ker je bila tabla za eno etno vas, pa sem rekel, grem pogledati. In lejte, zdaj sem pa tle videl tamle pa unole lukno, tam najbrž ta kanjon reka vam preteče. Ne, najbrž, sigurno, in grem zdaj pogledati, pa mal problem, ker moram tle čez dvorišče ljudigeti, da ne bo kdo kaj noro. Lejte, račke. Tlele, lejte, samo v 2 metrih, ko sem stopil, je temperatura pala za 10 stopinj, imam občutek. To je un slab, ste videli, odprej, ko sem bil. In tle po mojem pa voda ven pride. Mislim, ful fantastično, lejte, kakšna lukna jama. Ja, zdaj, da bom glih noter, lejte, mogoče grem do tistega otoka, bom videl. Če smo že na takem mestu, gremo še malo noter, samo, veste, kako so drseči kamni. Voda pa uno mrzla, tako da, se ne vem, če bom zdržal. Ne bom zdržal, pa še gledajte, tle te kamni, ki so. So tako drsijo, da sploh se ne bi upal gor stopiti. Ne? Ja, ne, tudi ni. To je smrtno nevarno. Ne, tako da, ful, lejte, moram, lejte, čist sem na konc. Čist tuk me zebe. Tuk me zebe. Jebem ti. Kako to mrzlo. Naj še povem, tamle pri zadnji bajti so bile eni ljudje od zunaj in sem lepo kulturno vprašal, če grem lahko pogledati. So rekli, seveda, ni problema. Moraš vprašati. Če ne vprašaš, ni nič.
tu sem jaz zmeren govoril, ne, tudi punco treba vsako vprašati, kaj ti je všeč. Pa večina jih pol na konc krija reče. Čez pol ure se odpravljam na Kosovo. Črne gore sicer še ni konc. Par stvari si bom še pogledal, ko se bom vračal nazaj. Zagotovo si bom ogledal Skadarsko jezero, Kotor pa Lovčen. Te tri stvari imam v planu. Lejte, se pa plani lahko tudi kaj spremenijo, kaj doda, kaj dozame. Nikoli ne veš. No, v glavnem jezera zdaj na Kosovo. Bolj natančno v mesto Peč. Mal sem zaskrbljen zaradi hotelu, namreč na Bookingu ni čisto nobene ponudbe. Govorim ponudba mesto Peč, pa Dečani. Za mesto Peč sem komaj najdel en hotel. Edini je bil, pa sem za en dan sem ga lahko rezerviral. Sem ga mislil za dva dni, ampak za nasleden dan zgleda je bilo pa že zasedeno. Tako da ne vem čisto točno, kaj pričakvati. Zdaj, ko bom prišel, cel kup stvari za urediti, internet si moram urediti, se pravi kartico kupiti, urediti vse, malo plan narediti in tako naprej. Pol imam še eno skrb, rad bi šel na Džeravico, to je najvišji vrh Kosova. In tam gor je en hotel, od katerega imaš 2 ure do vrha pa nazaj. In sem ga že mislil rezervirati, sem se s človekom pogovarjal preko Facebooka, ki tam dela. In sem pa na koncu še vprašal, sem rekel, kakšna je pa cesta za gor. Je rekel, rabi 4x4. Sem rekel, 4x4 pa nimam. Je rekel, dobro, če imaš malo višji avto, bi mogoče šlo. Tako da zdaj ne vem, a bo šlo ali ne bo šlo. To bi mi ful pomenilo, da bi šlo. Tako da probal bom. Probal bom, če bo šlo, bo šlo, če pa ne bo šlo, pa ne bo šlo. Je zdaj videti kar par problemov, ampak sem pa prepričan, da na koncu bo vse tako rešilo, kakor se more in bo vse skup na koncu super. Mislim, da me čaka ful zanimivo potovanje, čist drugač bo, tako da komaj čakam. Tako da, to bi bilo to še z Črne gore. Lejte, zdaj za konc si pa še pogledajte eno moje razmišljanje, ki sem ga posnel na Hirtskem jezeru. Tam sem videl 2 popotnika, ki sta tam taborila. Pa sem pol neko mnenje povedal. Tako da pogledajte si to do konca. Mogoče malo filozofiranje, ampak glih bil sem v tem noter, da povem nekaj, pa sem kar govoril. Tako da poslušajte si, jaz mislim, da je zanimivo, pa dejte še mnenje napisati, ali vam je to filozofiranje na koncu bilo všeč, ali vam ni bilo. Tako da to je to. Naslednji video bo že z Kosova, pa tudi uživo se bom javil z Kosova, če bo tole internet dopuščal. Lep pozdrav v Slovenijo. Ste videli čist na kratko sekundico video, ko sem 2 posnel, ko bo ta tlele taborila pri tem jezeru. To sta verjeten šla uno foro, tle je tista Via Dinarica in najbrž tu hota, tako kot kamino in pol takole šotor postavita, si zes naredita in drug dan gresta naprej. No, jaz imam ful spoštovanje do takih ljudi in če bi bil jaz malo mlajši, pa če bi, rečmo tudi, če bi se v življenju malo iskal, da mi bi šlo posod slabo in ženskam in z denarjem in z vsem, bi se sigurno kaj tacga omislil. Zdaj pa v takih zadevah ne razmišljam, ker se mi mogoče malo zdi škoda, tako lepeš hoditi, ne? Možda 10 dni hodiš, ne?
pa ful malo stvari vidiš, ne. Zdaj, koliko stvari jaz v desetih dneh vidim. Če hodiš, v enem dnev ne vidiš tuk. Mislim, v desetih dneh ne vidiš tuk, ko jaz v enem dnevu. Tu sem prepričan, sicer je neko doživetje, si malo sam s seboj, malo razmišljaš. No, tle sicer sta dva, par, tako da te dva verjeten nista šla glede za to, da v ta neki v svojem življenju razmišljala. Je pa to sigurno fino, no? Tako da to bi mogel vsak probati in se tudi malo samostojnosti naučiš šotor postaviti v naravi preživljala na 1500 metrov. Tako da tu fali današnjem mladem, ki sem gruntaj hoteli s petem zvezdicam, pa tako naprej. Lejte, predober je, zato pa tukaj depresivnih, pa ne vem kakšne vse bolezni, da nas obstajajo, za katere še šlišal nisem. Tako da, takele stvari po mojemu se pozdravijo. Mečkem že filozofiram, ampak sem prepričan, da je tako. V moji glavi je, da je tako, tako da nič ne nalagam. Seveda pa nisem strokovnjak na tem področju, tako da če bi mi kdo dokazal, da je drugač, bi tudi pokimal. Jaz še pogruntam, da nimam prav. Priznam, nič zdaj pa gor do avta, konc filozofiranja.